Scena, kamera. Zdaj začnemo čez 10 sekund. Evo, 5 sekund, bomo začel.
Dober večer. Jaz bom brala iz neobjavljene zbirke Teater iz papirja. Margareta Sakura. Včasih je iz zime težje izstopiti, kot pa vzdržati v njej. Cvetovi češnje tvegajo z vsem, kar premorejo, da odprejo svojo goloto. Pa sulice vetra in sulice sonca, vprašam. Samo to znamo početi, pravijo. Iz sekunde v sekundo, vsakič znova, padati v svoj čas in ga dati celega, z isto strastjo. Margareta poslednja. Kamorkoli grem, me spremljajo ptice. Od ranljivosti k rahlosti, najdaljši korak. Mojster poslednje. Sem zadnji parja v tej provinci, ne čist. Sedem na ulico in ti očistim čevlje za evro. Čistim, dokler se ne prikaže obraz ljubezni. Brezdomen in kot kanta za smeti religiozen. Padem in razkrijem vsebino. Ljudje, ki gredo, mimo idejo. Jaz pa svoj prst porinem tja not. Umazanija je oblika privida, dokazano odstranljiva. Beli so globlji dreki in ivje, črni so migranti in vojna. Nekateri vzroki se združijo, drugi prekrivajo. Moji prsti prekrivajo tvoje, moji spomini tvoje telo. Ne moreš jih odstraniti, razumeti jih je treba. Potem delati krožne gibe z levo in z desno, roko vaje iz karate kida, zik! Da padajo prividi, razumete? Zato so čevlji težki, dotaknejo se tega, kar je. Zato se me ljudje nočejo dotakniti, takšnega golega, nočejo streti svojih prividov. Ne vejo, da mi je v resnici zrasel par jožk. Iz njih teče nežnost, kot iz žemlje, natopljene z vročim mlekom. Dotikam se tega, kar je.
Jaz, enonogi čevelj brez para, nelegalen, ker izzivam gravitacijo. 90 kilogramov mišic se vleže poleg tujega, enonogega in ravno tako ponošenega čevlja, obraza ljube. V njem počivam kot v nimbu. Vzrok je delo, počitek je posledica. Ob uri polne svetlobe, zaliv Zakrajšek in vse ostale. Od pesmi starcev, s tem smo vsi začeli, ko je v nas bila še rosa. 1000 vodnih biserov na preslici, v jutru, si predstavljate, smo padli dlje v svoje stopala, v nožne nohte, v ruževino, v oklepu nemogoče dihanje. 1000 vodnih biserov, kako povečajo in pomehčajo vsak dotik in raztopijo vse neživo. In glej, gora Fuji raste pred našimi očmi kot mokra gruda kruha v mravljenih očeh. Samo, da ta pesem ni pesem o prenašanju tovorov. To je pesem o rojevanju še nerojenega, o buri polne svetlobe. Pa še zadnja, nebeska udica. Pogovarjala sva se s Tamalim pa metala na koš. Je rekel, da je enkrat metal na koš, obešen v vesolju. Veš, tam visoko. A tam, kjer so oblaki, sem vprašala. Ne, više. A tam, kjer je nebo? Ne, više, tam je vse črno. Je padala žoga skozi mrežo. Pol je bil pa en, ko je bil tak lep, da so ga bile same kosti. Ja, kje je imel pa meso, sem ga vprašala. Ne vem, je rekel, ampak je bil lep, da mu je zrastla glava vse do vesolja. A za nagrado, sem vprašala. Ja, to pa ne vem, hecno sprašuješ. Ena noga mu je odpadla. Pa je odskakal k zdravniku. Tojn, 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 tojn. A ni nič padel, sem ga vprašala. Ne, nič ni padel. Mu je zdravnik odrezal drugo nogo. A ga je kaj bolelo, sem ga vprašala. Ne, nič ga ni bolelo, vesel je bil in se je smejal. Čist belo glavo je imel Tamali, čist brez las, brez obrvi, tak pogumen fantek, mojster sanjajočih kosti, mal premali, da bi zadel na koš, jaz pa mal prevelika, da ga ne bi zgrešila. Morava se bolj potruditi pa nacentrirati, sem rekla. Se boma, je rekel. Pa pol, kaj je bilo s tistim talepim, sem ga vprašala. Pol so mu dali pa obe nogi nazaj. Pol je pa šel, pa je imel glavo spet čist do vesolja. A tam, kjer je vse črno. Ja, tam, kjer je vse črno. Kaj pa je videl? Vse je videl. Čist vse. Pa ga ni bilo strah? Ne, ni ga bilo strah. Smejal se je. Lej, kak smo mali. Ja, mali smo, ampak se bomo naučili zadeti, a ne da? Se bomo, je rekel. Ker mreža ima luknjo. Pa žoga, sem ga vprašala, a je kaj padla skozi? Ne, žoga se je vrtela in vrtela in vrtela. Konja glava, sem rekla, pa je poskočil mali, da preizkusi, če se glava svobodno vrti, če pade skozi koš. Pa sem tvegala vse svoje, skočila sem na vse ali nič.
Povezave za vse dogodke. Rada bi zaprosila Cirila Horjaka in Ceneta za kratek bis, ali pa mogoče Alenko, da prebere še eno pesem, če jo ima na zalogi, ker imamo tehnične težave in se vam bomo pridružili z Meto Kušar, takoj, ko bo mogoče, v kaki minuti, 2. Hvala za razumevanje. Z veseljem. Hvala.
Ene, najlepša hvala. Zdaj smo nekako vzpostavili, tako da bomo Meto Kušar slišali. Prisluhnite. Upam, da bo nekako ta poskus vzpostavljanja neke nove povezave nam omogočilo to, da si bomo približali pesmi Mete Kušar, ki bodo pravzaprav podlaga za nadaljnjih po Metinem branju, nadaljnjih 15 minut odziva Cirila Horjaka in seveda Ceneta Resnika. Hvala za razumevanje. Meta Kušar, izvoli. Zmaj je jezik, kratek ogenj. Skloni se in pridi poden. Zmaj je voda iz nebes. Zmaj je kača iz peres. Zmaj podoba stare kače, svet vrti povsem drugače. To je pesem Damjana Ovsa, ki je moto v moji knjigi. Varilka. Okoli vratu imam ruto, da me ognjene iskre ne zažgejo. Variti je pomembno delo. Kadar varim, svetloba misli name. Stalna misel nase zaustavlja. Kakšen dan v prsicah dobro dene. Kaj pa gost cvetoči med, velike lipe in stari bezgi mi kažejo načrte vzvišene popolnosti. Kako praznino vrta naseliti z dišečim cvetjem? Tja in nazaj. Na blazini letam tja in nazaj. Na vrtovih globoko spim. Na leteči blazini vsako noč. Tja in nazaj. Tja in nazaj. Vsako noč se pot skrajša za debelino gostega peresa. Iz ene noči nastaneta dve. Ti bližaš mene, jaz bližam tebe. Kadar ostane drobtina na rjuhi, se posuši, nabrusi in grize. Vso noč tja in nazaj. Tja in nazaj. Kot Odisej napenjam lok za končni obračun z zavojevalci Pegaza. Kaj vse drugo? Poskrbiš, da sem na mehkem, da na toplem spim. Tja in nazaj. Volnena.
Na moji barki rečeš valovom in je mir. In vranam in je mir. Razdiralci utihnejo, najraje bi streljali. Olupiš pomarančo, zmečeš sneg, sneg stran, mraz stran, strah stran, zamršeno hudobo stran, vsi ni puh. Ovij me v volnene nitke, zgodovino utrojne. Sladki valčki, lep majski dan, ne morem ga spiti, ne s čuti in ne s pametjo. Se veš, kaj meša srečo v življenju. Sončni dan je kakor rulet ujet. Čutim samo to, da nisem v sebi, ampak ne vem, kje sem. Se veš, boš dal vesele sladke valčke v kri, pošli nekaj, da bo odprlo ječo. Klopčič. Sladka mladost nosi kakor mačka mlade. A veš, kaj se nama je zgodilo? Odkot sanje in trepetajoči plamen? Odkot pridejo dišave, vrela barva, pa niti s najmanjšim valčkom ne butne v obalo? Odkot grižljaj, ki se na jeziku znajde? Ker čuti sanjajo, grižljaji vsega drugega. Klopčič uživanja je moj dom. Potegnem se van. Vsako iglico slišim, ki pade na rame. V grivu zarita diham skoznjo. A veš, kaj se dogaja? Šteješ, se singe bojiš. Giza, mama groze. Razdalje. Med človekoma so razdalje. Noben most jih ne skrajša. Edina pot je mimo kodrov, mimo zvenenja v kosteh, mimo dotikov, demona, naprej in naprej. Si se navadil postaje, prevzetnih pogledov, potratijo življenje. Je šlo za grozne kraje, mladost v knjigah, so debeli lapuhovi listi smerokaz, polna luna nad Aleksandrijo. A sme, kdor ni tam ljubil, ob njej omenjati veselje, če tudi tako majhno? A beg brez konca kaže kam naprej? Binkoštna nedelja, kadar pišem na vrtu in kuham in berem in spim pod magnolijo, vleče veter skozi lipovo cvetje. Čez obraz potegne medene vonje in je drugače. Če kdaj, potem bom danes govorila besede, ki jih sovražniki razumejo. Stavke, zaradi katerih ne poginem ne jaz in ne oni. Povsem naravno jih bom vprašala, kakor je naraven list, kot luč v svetilniku. Zakaj se ne odločijo? Zakaj ne stiskajo v vroči dlani kamna sreče? Zakaj nikoli ne hodijo na svilo spat? Zvedelo bo in klicalo, nič več utihnilo in nič mrazilo. Zakaj se v življenju uresničujejo želje potem, ko je njihov čas že mimo? Odejca. Narediš, da je odejca, s katero me oddaleč, zelo oddaleč pokrivaš, pa vsem otipljiva. Vsem čutom dosegljiva. Modro. Kako božati moško krhko snov? Je ogreti? To. Z vzhoda se ne premakne njen sijaj, njen veter.
V očih čutim, kako žari. Ta, tukaj je tudi tam. Gledam ga. Na vrtu se v nočno nebo odene. Moja sreča ga časti. Vse dam za ta modri zaklad. Če moški pogrunta, kako gre, je izgubljen. V srcu izgubljen ima vse. Pariško modro, kraljevsko modro, nebeško modro. Švedinja pa reče blo. Po detelji. Grem po detelji, mrzli detelji. Na pol metra, na 10 centimetrov vdihnem, kakor čuti pojejo, kakor pijejo. Koraki ostanejo v rosi zapisani. Po lunini stezici tja in nazaj. Diši drugače, kakor maja. Resnica je posoda vsega drugega. Izbiram po notranji svetlobi. Kdo ignorira bogatstvo bližnjih, lupine liže. Popen dekel je. Kaj je posameznik v zgodovini človeškega dogajanja? Vse, če to narod poslatiti, se nikoli ne zgodi. Puščava. Kako oči začutijo puščavo? Drugič sem že zaljubljena v njeno noč, v izsušeni zrak, ki zvezde postavlja pred me. Požene kolesa velikega voza. Zvezde kar naprej odsevajo z večnimi temami. Ko se nekaj razpase v človeku, postane zlobno. Poznam barabinski gen. Krade talente in vso usojeno človeško srečo. Nič vode za v puščavo. Zemeljskega raja ne varuje nihče več. Kamila je mislila, da je velika, zato je izgubila vojno. To niso le prividi. Bele klopce žarijo. Svež, miren glas strani. Že pol stoletja le strani. Že pol stoletja. Oklepno vozilo bom poslala pon. Preplašeni bodo poskakali skozi okna, tebe pa ugrabili in naravnost na 13. Kaj naj z novimi knjigami, moledovanjem in sitnobami? Ko boš skočil iz oklepnika in požvižgal, bo opus vseh najmočnejših planetov. Je pa še eno, kjer pa bi bila zadnja. Malkoviča, morda. Jo? Malkoviča? Ja, to je Ciril tukaj, Cirilova želja. Skratka, če lahko izbiramo, Kjera prosim pa za je Malkovič. to? To sem jaz To si ti. napisala. Pa je pa to pomota. Ok, cool, ni frke. No bom pa tole so imeli vse to zelo radi. Kaj se pripravlja? Vesela, razigrana čopasta sinica je sedla na popek. To je življenje. To paranje po pločenih bioloških principih. Mehki trilčki predvidljivih melodij. Jaz pa nimam ne navdiha, ne melodij. Ko zakrvavim v bazalne ganglije, me popek izvleče iz krvave usode. To je človeško življenje. Če je zid objokovanja več od Boga, zakaj potem rabijo Boga? Nekaj cvetlic pa še imam v srcu. To bi bilo. Meta Kušar, najlepša hvala za branje. Čakamo odziv Ceneta Resnika in Cirila Horjaka. Tako, začenja Bom se. vseko videla tudi po telefonu.
Mislim, Meta, da po telefonu slikce ti ne morem predvajati, bomo pa zdaj poskušali, takoj ko bomo se izklopili, spet vzpostaviti povezavo. Takoj te pokličem. Hvala lepa.
Tako, danes se je nekako vsaj do tega performativnega dela zaključil tretji dan festivala Face ad hoc v živo 2021. V sinergijskem ciklu ad hoc glasbena improvizacija in slika interpretirata poezijo, sta danes večer svoje pesmi interpretirali pesnici Alenka Jovanovski, prejemnica Stritarjeve nagrade za mlado kritičarko, nagrade Vitezinja poezije za najboljšo pesem leta 2004 ter Veronikine nagrade leta 2019. In Meta Kušar kar po telefonu, dobitnica Lirikom Festovega zlata 2008, Rožančeve nagrade 2012, Veronikine nagrade 2015. Glasbeni in vizualni odziv smo spremljali, izvajala sta ga v Trubarjevi hiši literature Cene Resnik, nekako oddaleč pa vendar blizu delil celo svoj ekran Ciril Horjak, doktor Horovic. Še dve besedi o njiju. Glasbeni vizualni odziv, torej saksofonista Ceneta Resnika, ki je diplomiral na študiju jazz glasbe na Deželnem konservatoriju v Celovcu in je eden vidnejših predstavnikov slovenske kreativne improvizirane glasbene scene. Danes smo dobili tudi čudovit odziv, in sicer naša redna obiskovalka, spremljevalka cikla Ad hoc, ki je tako književnica, kakor tudi likovna kritičarka, je zapisala takole: Cene Resnik je odlična izbira, spontan duh glasbe, poslušala sem ga tudi že na ulici, da, Tatjana Pregelj-Kobe, tudi jaz. In seveda tudi slišala ga je Tatjana velikokrat na odprtju različnih razstav, tokrat o poeziji pa njegov zvok čista poezija. Potem pa tu še Alenka in seveda potem, kot smo menili, tudi Meta Kušar, in zdaj še nekaj besed o striporiscu Cirilu Horjaku. Priznani striporisec, seveda, ne? Vsi smo ga že malo pogrešali v ciklu Ad hoc, tako Cene kot Ciril sta že večkrat nastopila. Ciril Horjak je znan tudi kot zelo aktiven član okoli revije Stripburger. Pripravil je tudi prvi slovenski učbenik stripa, Najmanjša velika enciklopedija stripa. Njegove karikature so bile objavljene tudi v tujih časopisih, kot so Guardian, Chicago Tribune, Le Monde in Die Zeit. Ciril, pa dajva morda najprej za začetek, da nam razkriješ za vse tiste, ki lažje sledimo Čopiču in tvojim performansom v živo. Kaj se nam je danes zgodilo, Ciril? Kako si to ustvarjal, za tiste, ki še to ne poznamo, in kako se to nalaganje potem shranjuje? Mi smo sicer lahko gledali in sledili in se potapljali. Par besed za... Cool. Se slišimo?
Tako, slišiva. Najlepša hvala za povabilo. Jaz sem v živo, tako prav dober zaključek delovnega tedna je to druženje. Zdaj začel bom z tem mojim psevdonimom, ne, ki je tako malo hudomušen, lahko bi ga pa kdo tudi označil za arogantnega, češ, ne, niti nisi še doktoriral, pa že z psevdonimom hodiš okrog, ampak ta vzdevek doktor so mi tako za šalo vzdeli kolegi na ljubljanskem digitalnem medijskem laboratoriju, Ljudmila, se je imenoval ta laboratorij, ker sem zelo spretno uporabljal Photoshop. Se pravi, zaradi spretne uporabe Photoshopa so mi začeli govoriti doktor Photoshopa. In jaz sem bil tisti, ki so ga klicali, če je bilo treba kaj zapletenega razrešiti v tem programu. In evo odgovor na vprašanje, kaj smo danes gledali. Gledali smo pač neko nenavadno kreativno uporabo Photoshopa. Tako da delil sem zaslon in jaz se sam globoko zahvaljujem obema pesnicama. Čudovit večer ste mi naredili, tako da hvala. Hvala, Ciril, seveda ostaneš še z nami. Vprašanje se bo še se ti zastavilo, tako z moje strani, kakor mora biti tudi od drugih sodelujočih. Danes, kot sem omenila, je zelo poseben ad hoc. Namreč preizkusili smo celo to, kaj se zgodi, ko pravzaprav pristanemo v snemalnem studiu samo glasbenik, scene resnik, tehnik oziroma v isti osebi tudi programski vodja Trubarjeve hiše literature Rok Dežman in jaz. In potem to je treba zdaj nekako izpeljati, vse ljudi povezati na Zoomu in glede na to, da gre za neke vrste performance, je to, bi si mislila, scene resnik zate predstavljalo precej velik izziv. Res, da si vajen, kakor smo slišali v tej kratki najavi, mnogo česa, pa vendarle, kako je vstopati v komunikacijo tako s striparjem, torej z likovnikom, kakor tudi z dvema pesniškima govoricama. Sicer vnaprej si nekako prebral, ampak slišati zvok je za glasbenika edinstveno, se mi zdi. Cene. Ja, torej tudi z moje strani ful hvala za povabilo in sem se zelo tudi z veseljem odzval. Pač, kot si rekla sama, pač ta zvok poezije, tudi pač gledal sem, tukaj sem imel možnost, da lahko gledam Cirilovo ustvarjanje in pač na temule računalniku, tukaj pred mano, ampak ja, nič kaj tako grozno odtujenega se nisem počutil. Je pa vsekakor drugače, kot pa, če bi to delali vsi skupaj v enem prostoru in bi neko to energijo mogoče malo bolj zaobjeli en z drugim. Ampak kljub temu je bila zelo prijetna izkušnja in kaj pa vem, da ne bom nekaj preveč dolgo vezil. Ja, super. Sem užival zelo, no. Lepo, da si užival, dobivamo tudi en znak za, kaj že to, dvignjeni palec, no skratka, dvignjeni palec, pošilja Ciril, hkrati pa dobivamo tudi kar nekaj na Zoomu v pogovoru, kar nekaj odzivov. Hvala, vidim, da se nam izpisuje tudi, hvala Cene, se nam izpisuje tudi na ekranu. Tatjana Pregl-Kobe iz pesniške zbirke Vrt ob Uri, torej to se nanaša na branje Mete Kušar. Alenka Jovanovski se je odzvala na branje Mete Kušar, kakšne pesmi, Čisti trenutek, prelepo, Cene in Ciril. Pa odlično, Petra, za festival Ad hoc, pravi Tatjana Pregl-Kobe. No, zdaj pa predajam besedo, Alenka, tebi. Namreč, sama si rekla, ja, saj sem že večkrat nastopila, ampak danes, Alenka, je bilo pa vseeno malo drugače, ne? Ko je doktor Horovic zasejal to seme spremembe in sicer napovedal, da bom po Zoomu, se je do danes, do 7:30 zgodilo to, da smo celo po telefonu, tako da tehnologija vseeno teče, blizu smo si, čeprav malo daleč. Najprej beseda tebi, Alenka, potem bomo ponovno poklicali Meto Kušar, ki nas spremlja in po Zoomu, ampak morda še najbolj gotovo pa po Facebooku.
Ja, hvala lepa, Petra, za tole povabilo. Iz srca hvala Cenetu, Cirilu, Meti. Tudi meni je bilo lepo. Jaz sem danes nameravala priti v živo, ampak mi nekako roki so mi nekako to preprečili. Jaz sem že kar nekajkrat nastopala v ad hocu, tokrat je bilo res nekoliko posebno, ampak mogoče za pesnika malo drugače kot za glasbenika. Zaradi tega, ker jaz sem čutila v bistvu, ko se je vse skupaj začelo, sem tako čutila, da sem v srcu in da pravzaprav komuniciramo po tem brezžičnem Wi-Fi, ki obstaja že tisočletja. Mi je bilo pa zanimivo, mogoče sem bila bolj osredotočena na opazovanje tega, kar se je zgodilo, interakcija, ki se je dogajala med Cirilom in Cenetom pri Metini poeziji. Zdelo se mi je, da se je res, in barve so se začele in potem v Cene bolj tako melodijo vklopil. Potem pa na tisti točki, ko je Ciril začel slikati, ko je Ciril naslikal zemljo oziroma krokarja pa tiste zvezdne utrinke. Tam so se, tako mestoma so se rahlo poteze glasbe, poteze risarske, slikarske so se nekoliko prekrivale, ampak takrat je pa mene Cene popolnoma zazibal, kar odšla sem nekam. Res, bilo je čarobno. Ja. Alenka, a bi lahko rekli, da je, čeprav si že večkrat sodelovala v ad hocu, a je pravzaprav lažje komentirati ta odlom oziroma ta lom komunikacije glasbenika in likovnika s poezijo v drug umetniški medij, lažje slediti za drugega, za tega, ki poslušaš, torej za poezijo drugega, kakor pa za svojo lastno, ali se ne strinjaš? Ja, jaz imam občutek, da ne vem, zakaj se mi to zgodi, ker ko sem pa spremljala komentar svojih pesmi, je bilo pa tako, da, kaj pa vem, ne vem, očitno mi je vizualija zelo prebila in sem zelo sledila temu, kar Ciril dela. Mogoče nisem mogla biti toliko zelo pozorna na Ceneta. Edino, zdelo se mi je, da Cenet tukaj dajal veliko priložnost tudi tišini, da govori. Da je bil dialog med tišino in glasbo oziroma zvokom. In to se mi je zdela taka zelo kako naj rečem, realistično ali zelo veren odsev tega, kar sem poskušala tudi v nekaterih izmed teh pesmi delati. Zlasti v prvi, drugi pa četrti. Alenka, mislim, da si dobro povzela to, kar pravzaprav Cene že dolga leta dela in raziskuje. Stik glasbe, zvoka in tišine ga pravzaprav, to bo sam Cene znal bolje povedati, interesira do tega, da lahko rečemo intrigira. Ko je pa zdaj, kot vidim, Cene v zelo premišljujočem položaju, naj izkoristim trenutek in malo pokomentiram tvoje branje. Zapisala je Tatjana Pregl Kobe. Alenkino branje iz oči v oči, čutno, doživeto, je bilo pa zelo interesantno Horjakovo risanje na ekranu, v živo, palimpsestno. Zdaj pa Cenetu predajam besede, kako komentiraš to prijateljevanje med zvokom oziroma med glasbo, kakor je rekla Alenka, in tišino, oziroma temi pasusi, ki si jih vzpostavil s tišino. Cene, samo vklopiš moraš mikrofon, to ne pozabi. A mu ti vklopiš? A zdaj se sliši? Super se sliši. Torej med glasbo in tišino, ja ne vem, tako osebno
bi bilo lahko še več tišine in manj glasbe, ampak tudi sam nisem zelo dolgo igral oziroma imel nekih interakcij z ostalimi akterji oziroma karkoli že zdaj pač to je v tem času in prostoru, tako da sem pač malo izkoristil da sem več igral, kot je bilo tišine. Ampak ja, me zanima tudi, mislim, tudi tišina je del glasbe, to reče že vsak to drug, ampak ja, tako kot beseda, ne, beseda teče, ampak je tudi neka pauza, je tudi nek presledek vmes, je tudi mogoče neka stvar tam vmes, ki je morda celo močnejša, oziroma se odzove močnejše, ima močnejšo moč potem beseda po tisti pauzi. Tako gre tudi v glasbi nekako to sosledje, ali pa niti ni nujno, da je neko sosledje, tako da ne vem. Sem zelo vesel, da sem lahko tole dal čez. Bene, se še spomniš, ko je ad hoc bil po vojih in je imel samo en del in je bil povezava poezija in glasba Ja? in sta z Alenko nastopila skupaj v Gromki. To mi je sicer ušlo, da sta danes spet skupaj, me je Alenka opozorila. Ja, mislim, spomnim se... Mislim, da smo midva bila na uredništvu literature. Ja, ne v Gromki, ja. Bila sva na tem uredništvu, po moje. Ja, nasproti Drame. Ja. No, takrat pa ni bilo prostora še za sliko, ne? Takrat se je lih rojevalo, to je bilo leto, ko se je rojevalo, da bi dodali sliko. Zdaj pa predlagam, da se seveda tudi vsi, ki ste naši poslušalci in spremljevalci na Zoomu, pripravite za vprašanja ali pa komentarje. Zdaj bom pa poklicala Meto in še njo vprašala za odziv, namreč nestrpno čaka tudi ona. To je... Jaz sem malo browsam po... Dober večer, Meta Kušar. Nisem ravno tako nastrpna, ker je zanimivo bilo to poslušati, žal mi je, da nisem nič ne vem, kaj je Alenka brala in kako se je slika oziroma glasba vezala na njeno poezijo, tako da lahko samo povem to, kar je v zvezi z mano. Zdaj seveda, pesnik, ki dobi zraven kakršnokoli dodatno umetnost, saj jaz se mi zdi, da tudi drugi tako naredijo, se sprašuje, kaj je ta drugi umetnik videl v tisti poeziji, ki si jo ti napisal, da je reagiral s tistim, s čemer je pač reagiral. Saksofon je eden mojih, bi rekla, od modernih inštrumentov najljubši, tako da tukaj bi zelo širokosrčno sprejela vse, kar bi Cene počel. Pri risbi sem pa seveda tudi zelo opazovala, kaj se v njegovi glavi beleži od tistega, kar sem prebrala, pa kar je recimo sam prebral, ne? Kaj je močnejše, kaj prevlada, kaj je končno sporočilo, recimo, ne? In me zanima, tako da bi Cirila vprašala, odkje se je vzel ta krokar? Vran. Vran je. Meta nekje v enem verzu je vran in meni so se nanizale, veš, te živali so se, pa skozi okno, če pogledam, imam ena drevesa, kjer gnezdijo leto za letom vrane. Tako da vrane, celo na balkonu. Ja, tako da nekako se mi je to sestavilo, zmaj, Pegas, vrana. Leto za letom vrane. Tako da vrane, celo na balkonu.
Ja, vem to. Nekako se mi je to predstavljalo, zmaj, Pegas, hrana. Ma to me zanima, zakaj, kako ti je to simbol. Ja, vem to. A še drugi govorijo, jaz sem hotel, Pegas, hrana. Petra, Petra, zvočnik si moraš prižgati, mikrofonček. Ja, zdaj sem si prižgala mikrofon. Rada bi samo povedala še enkrat, da ne, da priključen, govoril bo Ciril Horjak in zdaj bo ponovno Meta zastavila to vprašanje, oziroma Ciril, a si slišal Metino vprašanje? Ne, Petra, to sem slišala, ker sem jaz tudi ugasnila ta zvočnik tukaj na tem Facebooku, da ne bi odmeval, oziroma ima zelo velik zamik. Ne, tako simbolno se mi je zdelo, namreč zakaj? Zmaj je nekaj zelo mogočnega, ne? V kitajski psihi deluje skoraj tako kot Bog. Pri meni glih ni Bog, ampak je en simbol življenja in ljubezni, ampak je to zelo močna in veličastna entiteta. Tudi v poeziji ga Pegas ne dohaja, ne glede na to, da je Pegas moja pesniška žival, ne. Vran pa sploh ne, in vrane nekje nastopajo samo kot en vsiljivec, ki jih nekdo zelo tako kot vse ostalo, sneg in strah in vrane in valove eliminira. Tako nekako sem videla, da se pa v tvojem spoznavnem svetu ta vrana dobro tako močno zasidrala in je potem zasedla vse. Končno je, sicer tako, kot se v življenju dogaja, da vrane zmeraj zmagajo na letališčih, na smeteh in v mestu, ne, je tudi tukaj zmagala. Očitno njena, kljub temu, da ni zmajevka, ne, je njen potencial nesluten. Mogoče še bomo videli še kasneje, še čez čas, kako so močne. Vem pa, ker tukaj nasprot imam eno drevo, ne, in celo takrat, ko je drevo polno snega in vsi ptiči ne vejo, kam bi se prijeli, nekako vrane s svojimi krempelčki obstanejo na tistih zasneženih vejah in se malo gugajo, ampak vsem prespijo noč na zasneženem drevesu. Skratka, tukaj bi morala priznati, da imajo nekaj zmajevskega v sebi, ne. Ampak sicer pa, no, tudi imajo neke prijazne zadeve, mislim, eno empatičnost, recimo, se spomnim, ko sem hodila včasih ob Gradašci na sprehod, je en starejši gospod hodil tudi na sprehod in za njim je tako racala, kaj je ena stara klerikalka, takole vrana se je gugala, ne. In on je od časa do časa nagradil kukarkuška z neko dobroto, ne. In sem ga sploh enkrat le vprašala, sem rekla, pa kako to, da ta vrana skozi hod za vami, da razleti? Rekel, ja, ona je bila mlada, je bila, malo je imela perut polomljeno, pa sem jo jaz dal v škatlo in sem jo negoval, zdaj jo imam kar tako kukarkuška, ne. To se pravi, imajo neke lastnosti, kljub temu, da nam niso simpatične, imajo neke skrivne, empatične stvari, ki privlačijo, ne. Tako da pravzaprav mogoče mi je bilo pač žal, da ta zmaj ni bolj, kako bi rekla,
dobil besede, no. Začel se je, pol je pa nekako zbledel, malo ga je zasul, vse ostalo. Vesolje in vse tisto, kar je šlo čez njega, Pegas, poezija in na koncu Vranč. Vse to si bomo lahko pogledali, kakor tudi ta prvi del Meta, o katerem praviš, da ti žal ni uspelo slediti, torej Alenkino branje in odziv na Alenkino interpretacijo svojih pesmi, bomo lahko si ogledali v posnetku, ki bo objavljen takoj, ko bomo zaključili, in sicer na Facebooku Trubarjeva hiša literature in KUD AAC Zrakogled pod zavihkom videi. Tako da to bomo lahko še tudi natančno opazovali, to, kar mogoče nam je tudi pri tem spremljali v živo, kaj ušlo ali pa šlo prehitro. Alenka Jovanovski bi rada besedo. Alenka, izvoli. Ja, jaz sem hotela še to dodati, ne. Bilo mi je zelo, zelo zanimivo opazovati, kako je slika oziroma podoba tukaj nekako peljala eno tako narativno os zadeve. In seveda se je bilo potrebno, kako naj rečem, opreti na določene res take figuralične zadeve iz poezije. Mislim, da to v obeh primerih je bilo tako. Bilo mi je pa zanimivo, zakaj v nekem momentu neke elemente Ciril uporabljal, recimo zrcaljenje. Ne? Kako je do tega prišlo? In po drugi strani, čeprav je tukaj slika oziroma risba peljala narativno os dogodka, ne? Medtem ko je saksofon peljal ta pogovor, nekoliko bolj subtilen med tišino in zvokom, mi je bilo zanimivo, da je tudi v tem, kako so se podobe kopičile, nalagale ena na drugo, da je pri tem bil prekinjen oziroma nadgrajen, da je bila pri tem nadgrajena zamejenost podobe v smislu, da je podoba začela drseti, postala gibajoča podoba. In točno to opazovanje, ne, te gibajočosti, nalagajočih se podob na eni strani in tega pogovora, drsečega pogovora med besedo in med zvokom in tišino, je bil za mene tisti trenutek, ko sem se lahko nekam, ne vem, pač v nek res čisti trenutek odlepila. Podobno razmišljanje oziroma svoje razmišljanje je podelila tudi Tatjana Pregl Kobe. Pravi takole: povezovanje različnih oblik umetnosti je zame medsebojno ilustriranje. Povezovanje lirične besede, Alenkine svetlejše in Metine temnejše, tako bi jo jaz izslikala. Daje likovniku svobodno interpretacijo. Ni nujno, da se spoznavni svet enega ali drugega realistično prekrivata. Bi bilo preenostavno. Pri tem projektu se mi zdi, da gre torej za interakcijo, medsebojno slikanje, igranje, pripovedovanje, vse teče, vse se prepleta, čista lirika. Slikar vsebini, besede, glasbe dodaja bogastvo oblik. Z likovnimi kompozicijami poudarja dramatični lok pripovedi, glasbena interpretacija podaja razpoloženje. Ne prevaja besede in slike, ampak svoje občutje ob njiju. Tako čutim, vidim, slišim. Tatjana Pregl Kobe, najlepša hvala, to je že kritični zapis o tem ciklu in tem prijateljevanju. Ciril nekako tudi pozdravlja to besedno upodobitev vseh teh čustvenih odzivov in seveda tudi strokovnih. Tatjana Pregl Kobe je kritičarka tudi, tako da najlepša hvala, dobili smo lep poklon. Je morda še kdo s komentarjem oziroma s čemorkoli? Vidim, da
smo se izčrpali, pravzaprav doživeli čudovit večer. Reči moram, da sta lahko Ciril Horjak in Cene Resnik ter vsi vi, ki nas spremljate po Zoomu in po Facebooku, bili deležni in ste lahko hvaležni za tako čudovito poezijo, predvsem pa tudi, da je sovpadlo z odličnima interpretacijama. To se mi zdi, da je bil en zelo močan adut današnjega večera, kljub temu, da smo spet bili v ad hoc tehničnih preizkušnjah. Ta večer je večer pred sklenitvijo festivala. Jutri se bomo srečali tudi ob 19. uri s poezijo Tjaše Koprivec Vuga in pa Cvetke Lipuš. Glasbeni pravzaprav odliv, interpretacijo oziroma, kot smo rekli, drsenje v glasbeni svet bo ustvaril Tierno Dialo. Mojca Fo, ki je velikokrat že nastopila kot upodobiteljica različnih drobnih miniaturnih detajlov, s katerimi, tako kot je Meta prej zelo natančno analizirala Cirilovo ustvarjanje, mislim, da ponuja tudi moj odziv, tako interpretacijo, običajno že avtorica naredi sama in nam to upove. Tako da ste toplo vabljeni. Jutri, če se nič ne spremeni, bomo v snemalni različici, kar pomeni, da bomo sicer po Zoomu, ampak vsi tudi fizično prisotni v studiji. A smem še nekaj reči? Izvoli, Meta. Namreč zaradi teh tehničnih težav, ki se jim zahvaljujem iz srca, sem namreč doživela, da je radio močnejši od televizije, kar sicer že skozi vem, ampak vendarle ne. Ko sem brala, se mi je zdelo tako, kot da sem v temnem studiu, radijskem studiu. In to je za mene nekaj prekrasnega, ne. Televizija je, če greš pred kamero brat, je v resnici nekaj razdiralnega. Nekaj, kar vrta vate, pa nočeš, da bi vrtal vate. Medtem, če imaš ti samo mikrofon in svoj glas, je pa nekaj, kar se lahko v resnici zgodi, da se zares razdaš. In kakor je pač to zaradi likovnosti odlično, da se vidi, ne, ampak v resnici je dosti več, dosti bolj bogato, bolj debela komunikacija je, če se samo slišimo. Da, to je eros etra, ne? Pravijo, da ljudje, ki vzljubijo radio, temu ne morejo uiti. Najbrž tudi Ciril se strinja. Ciril se je odločil kar sodobno komunicirati s temi emojiji, znaki, tako da moram jaz to pretvarjati, ne vem kako, skratka spet je dvignjeni palec. Še enkrat vsem skupaj hvala, da smo se lahko podružili tako nastopajočim, Cirilu Horjaku, Cenetu Resniku, Meti Kušar, Alenki Jovanovski. Hvala tudi Roku Dežmanu, da je vse to skompletiral. Dogodek je del projekta, ki ga sofinancira Javna agencija za knjigo Republike Slovenije in upamo, da bo z ogledom naših snemanih različic pravzaprav dobila še večje zaupanje v ta projekt. Organizira pa KUD AC Zrakogled v soorganizaciji Trubarjeve hiše literature. Želim vam lep večer še naprej in nasvidenje jutri ob 19. uri. Mislim, da Cene maha, tudi jaz z velikim veseljem maham. Vsem najlepša hvala. Meta, Alenka, Petra, Cene, hvala vsem, super. Hvala vam vsem. Lep pozdrav. Lep pozdrav.